Sabahudin Kovačević, najboljši igralec te uvodne tekme. Seveda, ponovadi igralci rečete, da najpomembnejše bi bilo zmagati. Vsi drugi naslovi so nepomembni, ampak kljub vsemu dostojna predstava proti zelo, zelo zahtevni Norveški. Seveda, to je vsekakor nagrada za če se najboljši igralec, vendar bi bilo veliko slajše, če bi zmagali to tekmo, ampak s tako prvo tretjino, kot smo jo odigrali na takem nivoju na svetovnem prvenstvu, to si tudi ne zaslužiš pa zmagati. Tudi če smo dve tretjine vršili pritisk in bili boljši nasprotnik, vendar smo videli, da pak ni hotel gol. Tisti vaš pak, tista vaša ploščica, ki ste jo dobili, lahko bi rekli, da ste v maniri napadalca upravili skoraj da vse, ampak vratar Danske je bil danes tudi najboljši na igrišču. Seveda, se sem že prej povdaril, da smo imeli veliko 100-odstotnih priložnosti, in da on je zelo dobro odreagiral in tudi tam pri moji priložnosti, ne vem, res je dober vratar. Ta prva tretjina, zakaj se je pravzaprav to zgodilo? Nekako razmišljamo, da veliko vas igra zunaj, da niste več pod vtisom, da ste prišli v veliko dvorano z velikimi nasprotniki. Zakaj pravzaprav? Jaz se ne vem, to mislim, da to ni bil amben dejavnik, tako da dvorana ali pa, ampak mislim, da je to vse naša krivda, da za prvo tekmo na svetovnemu, da nismo bili dosti zbrani. Mogoče tudi, da je bilo dosti zgodaj tekma, vendar so Norvežani tudi imeli zgodaj tekma, tako da to ne sme biti zgovor. Mislim, da moramo jutro začeti bolj mirno in skoncentrirani na tekmo. In če pogledamo naprej, stvari so delovale 45 minut, se sedaj da na tem graditi, kajti lahko rečemo, da ne da ste bili enako vredni v nadaljevanju, imeli ste celo več od igre, tudi več strelov, ampak to vedno ne prinese zmage. Seveda, mi se to je dobro, da se je to zgodilo prvo tretjino in da smo dve tretjine res stopnjevali tempo, ampak pomemben je, da pa jutri s takmo tempom tudi začnemo tekmo. Belorusija, nasprotnik, ki po mojem komaj čaka, da vas znova sreča na ledu. Seveda, saj mi pa tudi njih čakamo in hočemo dokazati, da mi tudi sodimo medalito, da ni bilo ambeno na ključe olimpijske igre ali svetovno prvenstvo, tako da se lahko enakovredno kosamo z vsemi. In upamo, da bo temu res tako jutri. Jaz tudi. Hvala.